Kakor v lanskem letu, so se predstavniki VZMD udeležili tudi letošnje podelitve nagrad in priznanj Slovenskega združenja za kakovost in odličnost, ki je potekala v sklopu njihove 21. letne konference v portoroškem Grand Hotel Bernardin. Konference so se udeležili številni ugledni gostje, med drugim tudi predsednik državnega zbora dr. Gregor Virant, menedžer Baskovske nagrade odličnosti Fernando Sierra, predsednik Avstrijske fundacije za menedžment kakovosti David J. Kelly, predsednik francoskega združenja za kakovost Claude Cham ter direktor Hela Saturnus Kristof Droste. Situacija, v kateri se je znašla Slovenija, seveda ni zavedujoča in mislim, da je tle zelo veliko prostora za izboljšanje, da bi bili mnogo boljši, kot dejansko smo. Na listici mednarodne konkurenčnosti zasedamo 57. mesto in na to vsekakor ne moramo biti ponosni. Izrazito smo slabi na finančnih inštrumentih za razvoj gospodarstva, izrazito smo slabi na področju pridobivanja neposrednih tujih investicij v Slovenijo, izrazito smo slabi na nefleksibilnosti trga dela in pa seveda veliko lahko govorimo tudi o samem javnem sektorju, o njegovi odzivnosti, o birokraciji, o nepotrebnih bremenih, s katerimi obremenjujemo gospodarstvo. Politika pomembno soustvarja družbeno klimo v državi in ta družbena klima je ta trenutek izrazito slaba in pesimistična. In to je eden največjih problemov. Jaz nisem ekonomist, ampak sem pravnik po izobrazbi, ampak nekako mi intuicija pravi, da je psihologija posameznika in množice izjemno pomemben dejavnik pri reševanju ali krize ali nazadovanju v krizi. Kako smo naravnani? Ali vidimo cilj? Ali verjamemo v to, da rešitev bo? Takrat, ko verjamemo, da rešitev bo, takrat nam je tudi kakšno žrtev lažje sprejeti, pa mogoče kakšen procent nižjo plačo imeti ali pa nek drug transfer iz proračuna. S tem zvezi smo mi kot Slovensko združenje za kakovost predlagali tudi nekaj konkretnih rešitev. To je to, da se v državne organe, zlasti v državno upravo, uvede eno posebno novo delovno mesto, ki se mu reče performance manager ali nekako upravitelj učinkovitosti, upravitelj uspešnosti, kjer bi poskušali identificirati vse te showstopperje, ki ponagajajo tako državnim uradnikom, kot seveda tistim, ki so njihove stranke, to so bodisi gospodarski, bodisi individualne fizične osebe kot državljani, da neki elementi, ki onemogočajo normalno življenje, da se eliminirajo. V ekonomskem smislu je tega za 1,5 milijarde in treba štartati projekt na tem, kako teh 1,5 milijarde nepotrebnih bremen za gospodarstvo zmanjšati vsaj na polovico. Nažalost je v mnogih sredinah kakovost videna kot strošek. Jaz moram povedati, da je kakovost še vedno najmanjši strošek družbe, če jo pa gledamo in vidimo ne kot strošek, ampak kot investicijo, potem pa je treba vedeti, da je vsak evro, ki se ga investira v segmente kakovosti, v smislu zniževanja stroškov, prinese 16 evrov prihranka. Torej imamo razmerje 1:16. Vsak evro, ki se ga investira v programe kakovosti za namenom povečane prodaje, prinese 6 evrov višjo prodajo. In podobno je na strani dobička. Vsak evro prinese 3 evrov več dobička. Ko se bojo začeli menedžerji zavedati, da je potrebno se ukvarjati z elementi kakovosti, ne samo za preživetje na nivoju produkta, ampak za to, kako biti uspešnejši v teh časih, potem bo tudi v tej naši deželi drugače in bojo tudi za vse male delničarje bistveno boljši časi. VZMD po številnih uspešnih predstavitvah slovenskih podjetij in poslovnega okolja doma in v tujini še dodatno stopnjuje svoje prizadevanja v okviru programa Investo SI, ter tako v letošnjem letu pripravlja še predstavitve v okviru podelitev nagrad European Public Affairs Awards, ki bodo potekale 14. novembra v Bruslju, mednarodne konference o prihodnosti evropskih delniških trgov na milanski borzi 28. novembra in mednarodne investitorske konference v Wiesbadenu 4. decembra.